Viva la muzika! Tako so člani metliškega okteta Vitis naslovili jubilejni koncert, ki so ga pripravili ob 40-letnici delovanja. Oktet Vitis, ki je v 40 letih delovanja zabeležil nešteto nastopov, je sicer na pobudo Branka Heraka začel delovati kot sekstet. Vsi smo bili člani pevskega zbora v Beti in jaz sem predložil, da osnujemo oktet, samo nismo najedli 8 pevcev, pa smo bili sekstet. 3 leta pozneje, ko je vodenje seksteta prevzel Marjan Končar, ki se je na jubilejnem koncertu pevcem pridružil svojo harmoniko, pa so našli pevce in nastal je oktet. Zadnjih 25 let Vitis deluje pod vodstvom profesorice muzikologije Mateja Jakša Jurkovič, ki se vsak teden vozi na vaje iz Ljubljane, saj, kot pravi, je lepo delati z njimi. Oktet Vitis je predvsem ena skupina, kjer je prijateljstvo močno prisotno in to mislim, da je en tak in velika ljubezen do glasbe nasploh. To nas je držalo ali pa nas drži še vedno skupaj, ne, to prijateljstvo in ta družba. Pravita Janez Majzel in Martin Simonič, ki Vitisu prepevata vse od njegovega nastanka. Od začetnega seksteta do današnjega noneta. 8 fantom se je namreč pred nekaj leti pridružila tudi pevka Matejka Nemanič-Kostelec. Mi smo se zgledovali po časih Koroškem akademskem oktetu, ki je tudi imel pevko, v svojem sestavu pa tudi bilo 9. Kakorkoli, oktet Vitis bo obdržal svoje ime in deloval naprej, so na jubilejnem koncertu zagotovili pevci. Dokaj bo še glas služil, pa zdravje, tako da mislim, da mu še pripevali. Njihov repertoar je pester in bogat. Od slovenskih ljudskih pesmi do izvirnih dalmatinskih, črnskih duhovnih in tudi novejših popevk, kar so dokazali tudi na tokratnem jubilejnem koncertu. Povečeri zagledaj se, koji bi je pa sem bral.